najprestižnejši pokal slovenskega ženskega nogometa je pristal v rokah igralk Murenona, še enega pa bomo podelili ta teden. Poglejmo si istočnice tokratne oddaje. Medtem, ko so ekipe, ki so nastopale v ligi za razvrstitev od petega mesta dalje, že prejšnji teden zaključile z obveznostmi, so imele igralke zgornjega doma na sporedu zadnji krog. Olimpija je dobila tekmo v Radomljah, Mura pa je pred domačo publiko z enim golom ugnala Ljubljano. Pogledali si bomo še, kaj se dogaja v ligi mlajših, selektor Saša Kolman pa je objavil seznam reprezentantk, na katere računa na prihajajočih dveh tekmah kvalifikacij za evropsko prvenstvo. Začeli pa bomo na Gorenjskem, obiskali smo zasedbo Cerkelj. V zadnjih dveh sezonah je gorenjska zasedba Cerkelj imela vlogo prvega zasledovalca vodilne četverice, letos pa so vlogo morale prepustiti vzpenjajočemu se Primorju. Nogometašice, ki jih zaznamuje oranžna barva, so spodbudno začele, nato pa je zazijala luknja na golu, ko so morale večji del sezone nastopati brez izobražene čuvajke mreže. Končno šesto mesto pa kljub vsemu ni razočaranje. Glede na sezono sem lahko rečen zadovoljen, v bistvu je šlo vse po pričakovanjih, mogoče kakšna manjša nihanja, ampak pač to je za tako ekipo pač čisto normalna zadeva. Igralke so itak dajale z svoje maksimume in pač lahko rečem, da sem zadovoljen z odigranim delom sezone. Ja, lahko rečem, da sicer pač smo začeli na nekem dobrem nivoju, tudi pol smo tako nadaljevali. Vidi se, da imamo veliko naših igralk, mlajše igralke priključujejo, kar nam je tudi cilj. Upeljujejo se še noter v ta sistem. Mislim, da smo malo boljše pričakovali, da bomo ostali na petem mestu, no, ampak pač nam je malo zmanjkalo, tista tekma proti Ajdovščini. Ampak ja, mislim, da pač smo dale vse od sebe, trenirale smo tako, ko pač smo le lahko. Tako da ja, jaz mislim, da bo zdaj to dobra potnica za naslednjo sezono naprej, no, da se res pripravimo poleti in da pač nadaljujemo v sezoni pač proti petem, četrtem mestu in tako naprej. No. Marcela Kos šteje 22 let. V prvenstvu je dosegla 3 gole, kar pa je bilo dovolj, da je na klubski večni lestvici prišla na prvo mesto strelk. Največ nastopov pa ima Simona Jelovšek. Cerklje imajo v prvi ligi, odkar so spremenile ime iz Velesovega 128 tekem, Jelovšek pa je od takrat izpustila le 3. Poleg igranja za članice je aktivno vključena tudi v treninge mlajših selekcij. In mi smo pač zadovoljni, da vključujemo res pač mlade oziroma domače igralke, tako da pač na koncu povzetek šesto mesto, ampak jaz mislim, da pač je to vse skupaj dober pač popotnica za naprej. No. Močan temelj predstavljajo prav mlajše selekcije. V klubu trenira okoli 200 deklet. Zapolnjene imajo vse selekcije, ki ne le nastopajo tako v regijskih kot državnih tekmovanjih, ampak krojijo sam vrh. Ne nazadnje imajo po en naslov državnih prvakov v 15 in v 17. Lanska sezona je bila isto nekje blizu, smo bili nekako se gibamo v teh krogih oziroma pač smo vedno pri vrhu. Mogoče lansko leto v 15 nam je res pač tista zadnja koncentracija zmanjkala, da pač tudi konc koncev do naslova prišli smo, bile na konc druge oziroma v 15 je bila druga, ampak še vsem se mi zdi, da je pač to res pozitivno, da tudi vidijo, da tudi rečemo konc koncev članice vidijo, da od spodi prihajajo igralke in da pač je, da so, da se delajo z dekleti. Od najmlajših pričenjamo z vrtci po osnovnih šolah, potem imamo interesne dejavnosti po različnih šolah, se pravi, to govorimo o 9, 10 šolah, kjer redno vadijo najmlajše. Naslednje selekcije so v 13, 11 pa 13, ki že tekmujejo. Pač tukaj je tak cilj, da uživajo v nogometu, da se približajo tej situaciji, kako bo potem izgledalo kasneje. Potem pa že mogoče ta prva tekmovalna ekipa, mogoče malo pogledam po rezultatu. Seveda ni cilj to prvo, ampak je v bistvu še vedno razvoj. To je selekcija U15, kjer pač dosegajo dobre rezultate, tudi trenutno so zaključujejo v ligi za prvaka, potem je 17, ki je v bistvu tudi pri vrhu. Veliko število deklet so za Cerklje sladke skrbi. S trenažnim procesom nimajo težav. Na razpolago imajo 2 travnati igrišči. V procesu obnove pa je stara zelenica, ki se bo v kratkem spremenila v umetno travo. Da pa lahko nemoteno izvajajo proces treningov, tudi po zimi poskrbi bližnji balon.
Pogoji, ki jih lahko zavidajo vse prvoligaške ekipe. Največ od tega pa imajo prav mlade, ki se aktivno vključujejo v člansko ekipo, kar je glavno vodilo kluba. Razmišljamo na način, da vključimo čim več mladih igralk iz našega okolja, tako v bistvu lahko rečem, da je z druge regije nimamo igralk, oziroma ena je, ampak je že pač del časa pri nas, tako da v bistvu pri članski ekipi sploh ni nobene igralke z druge regije, tako da v bistvu cilj nam je to, da te igralke, ki z njimi delamo že več let, vključimo v to prvo moštvo in potem vidimo, dokam lahko sežemo. Seveda, cilj je enostavno glede na promocijo vsega skupaj na rast ženskega nogometa biti med štiri, ampak cilj pa je seveda, da te naše delo probamo vključiti oziroma ga predstaviti v člansko ligo. Res je to nekaj odgovorno, že kot izkušena igralka, one so veliko pač bolj lahko fizično pripravljene, tako jaz pa pač mogoče lahko v določenih situacijam jim svetujem, jim pomagam, jih usmerjam na igrišču. Mislim pa, da pač dobro sodelujemo. Me vprašajo, kdaj me poslušajo, včasih tudi niso najbolj vesele, ampak mislim, da na konc koncev pač dobijo neko pač dobro plat tudi strani mene, tudi strani drugih izkušenih igralk, ki so zraven mene, ampak ja, res postopoma jih priključujemo, da ne prišli do kakršnih koli pač poškod, karkoli. Tukaj smo rekli 15-17, je res 2-8 letnika imamo velik, tako da je pač jaz konc koncu mislim, da je to pač samo dober za prihodnost, da smo mi sam tiste, ki predajamo naprej, da pač one prevzamejo po naše mesto. Da je gorenjska nogometna šola uspešna, lahko s prve roke povedo Kaja Eržen, Lucija in pa Evelina Kos in še nekaj je takšnih, ki so nosile oziroma nosijo dres bodisi članske ali pa mladinske ženske reprezentance. Za mlajše je podatek lepa motivacija, saj vedo, da je trenerski kadar strokovno dobro podkovan in da jim ni treba iskati prestopa v močnejše ekipe. Potencial imamo, jaz mislim, če bomo dobro delali, pač da lahko više ciljamo oziroma pač so naši cilji definitivno lahko visoki. Vsaka pri sebi se zaveda, da pač uspeh prinašajo delo, a ne garanje, tako da je pa cilj, da stopimo korak više oziroma pač se vključujemo tudi zgornjemu delu lestvice. Se mi zdi, da s tem dobrim delom, s priključitvijo pač mlajših talentiranih igralk, če bomo delali, če bomo tako, jaz mislim, da to pač prva dva mesta res, da sta, ne, lahko rečem nekak na nek način oddana, ampak tisto tretje, četrto, peto, tako naprej, pa mislim, da smo lahko zelo dobro zraven v prihodnjih letih. No. Kaj pa trenerju predstavlja največji ponos? V bistvu, da res napredujejo, da res vidiš, ko pride na trening, da ima željo napredovati, da dela, da uživa v tem in to je top zadeva. V bistvu to je to zadovoljstvo najbolj pomembno za v bistvu biti trener in spremljati dekleta, kako napredujejo. V ligi za prvaka v kategoriji U15 je Mura Nona na derbiju s Primorjem zabeležila pomembno zmago. So pa kljub temu Ajdovke na lestvici prve, vendar tekmo več. Ekipi se bosta še enkrat srečali v zadnjem krogu, kar pomeni, da je še vse odprto. Crklje so tretje in nimajo več možnosti za prvo mesto, sledijo Alumini, Radlje in pa Krim. Zaključena pa je Liga U17, kjer so si igralke Mure Nona priborile naslov državnih prvakin. Na zaostali tekmi bi s polnim izkupičkom lahko Radomlje Medex preskočile Crklje Ambrož Tim, vendar pa je bil Krim boljši in rumenosrčne bodo končale na tretjem mestu. Primorje je četrto, Radlje so na petem mestu, Ligo za prvaka pa zaključujejo igralke Olimpije na šestem. V članski ženski ligi pa smo imeli tri tekme. Za ostalo srečanjem 21. kroga med Dravo in Primorjem se je igralo v Sloveniji vasi. V Mursko Soboto so prišle igralke Ljubljane, prvenstvo pa se je zaključilo v Radomljah. Rumene domačinke so se soočile z Olimpijo. Začeli bomo prav na omenjenem srečanju, nato pa še vrhunci s Prekmurja. Radomlje so imeli letos to čast, da so odigrale otvoritveno tekmo prvenstva in hkrati tudi zadnje srečanje ligaškega tekmovanja. Olimpija je klasični zeleni dres zamenjala za belega, ki ga uporablja na gostovanjih. Zmajčice so takoj krenile s polno paro. Izabela Križaj je samostojno akcijo zaključila z udarcem z razdalje, ki pa ni v skrbi spravil čuvajke mreže Radomelj. Dve minuti kasneje so gostje imele kot z desne strani, žoga pa na drugi vratnici do Zale Omerza, mladinska reprezentantka jo je spravila pod prečko. Zale
Maja Zajc je v vratih domače zasedbe spet imela veliko dela, dobro je posredovala v 25 minuti brez možnosti, pa je ostala ob naslednjem napadu. Prva strelka lige Sara Makovec se je dobro odkrila z desne strani, pa z relativno lahkoto povišala prednost. Prvi polčas je popolnoma pripadel v Olimpiji. Zala Omerza je prvič v karieri v prvi ligi. Na eni tekmi dosegla dva zadetka. Skupaj je za mlado reprezentantko letos sezona z 12 nastopi in 3 goli v prvenstvu. V zadnjih minutah prvega polčasa smo videli še zgrešeno 11 metrov, ko Sare Makovec, v nadaljevanju pa ni bilo več zadetkov. Radom je Medek Snič, Olimpija 3.
Veličastna je bila podelitev pokala, saj so na njem aktivno sodelovali tudi kadetinje Murenona. Bile so najboljše v svoji starostni kategoriji, po mlajših pa je sledil še čas za slavje članic. Današnja tekma je bila težka, fizično naporna. Skozi celotno tekmo smo si ustvarili dosta priložnosti. Nismo bile tako zbrane v realizaciji teh, ampak to moram popraviti do naslednjega petka. Drugače sem pa zadovoljna za zmago. Kakšni so občutki ob osvojitvi naslova? Pa zdaj že kar nekaj let zapored, tako da smo ful vesele, da rastemo, da nam uspeva to iz leta v leto. Mi smo ful ponosne in samo naprej. Ma tekma samo po sebi je bila brez nekega tekmovalnega naboja. Presenetilo me je to, da smo v določenih segmentih igre bili preveč nervozni. Tudi z nasprotno trenerko smo se pogovarjali, da mi smo že prvaki, oni so že tretji in lahko bi odigrali sproščeno, igralno, všečno, več zadetki, ampak na koncu je bila neka nervoza prisotna, sam ne vem zakaj, verjetno v pričakovanju tega pokalnega finala, ampak na koncu osvojitev državnega prvaka je bila prioriteta, to smo dosegli, pripravljeni bomo tudi drugi teden za pokal in to je naš cilj in vse je bilo temu podrejeno. Kakšni pa so občutki ob ponovni osvojitvi naslova? Pa občutki so odlični, ko si prvak, se dobro počutiš, to je sam kot igralec, sem bil prvak in mislim, da je to nekaj najlepšega, za to delaš, za to garaš, za to treniraš in vsi smo veseli za to in čestitke puncam, da so zdržale teh 5 mesecev z mano in res napredovali v igri, bili smo klapa, bili smo res dobra družba, dobra ekipa in užitek je bilo delati z njimi. Primorje Gaja Naturelje najboljšo člansko sezono zaključilo zmago na Štajerskem pri Dravi. Z 1:0 je bila Murano boljša od Ljubljane. Brez prijetega zadetka pa se iz Radomelj vrača Olimpija, Zmajčice so zmagale s 3:0. Pred nami pa je končna lestvica sezone 2023-24. 61 točk na 22 tekmah, 140 doseženih golov in 9 prijetih. To so številke novih in starih prvakinj Murenona. Olimpija je na koncu zaostala za 8 točk, tretja Ljubljana pa je v zadnjem delu popustila, a prišla na najnižjo stopničko zmagovalnega odra. Radomlje so četrte. Spodnji del lestvice je kar prepričljivo pripadel Primorju Gaji Naturel. Na 6. mestu so Crklje, Krim bo 7. s 2 točkama prednosti pred Dravo, Gažon pa je svojo prvo sezono zaključil 4 točkami. V klubskem nogometu se bomo še vrnili, še prej pa si poglejmo seznam igralk, ki so bile povabljene na 2 tekmi članske reprezentance v sklopu kvalifikacij za nastop na evropskem prvenstvu. Zadnji dan v mesecu in 4. juni sta datuma 2 tekem, ko bo Slovenija igrala proti Latviji. Sklepno dejanje klubske sezone pa bo finale pokala. 24. maja se bosta v Stožicah srečala Mura, Nona in Ljubljana, a najprej osvežimo spomin na lanski finale. Pričakujem, da bo Olimpija dala gol, ne? Da zaključijo z golom. Ne? Kdo je pol boljši? Glede na to, da je moja sestra na golu, ne pričakujem, da bo Olimpija dala gola. Sem bolj za Muro, ampak mislim, da bo danes Olimpija dvignila pokal. Thank you.
zaslužile in upam, da ga bomo dobro proslavile, pa čez par tednov še enega, tako da bomo osvojile dvojno krono. Nogometašice Mure Nona so že stare znanke pokalnih final. So aktualne branilke naslova, povsem brez izkušenj pa niso niti nogometašice Ljubljane. Pred dvema sezonama so se predstavnice iz prestolnice v Celju srečale z Olimpijo in minimalno klonile z 0:1. Punce kadar odigrajo, tako kot znajo. Kadar taktično dobro stojimo, smo disciplinirani, smo lahko zelo enakovredni. Najbližji sicer smo bili na pokalu, tam je malo bolj specifična tekma, verjetno so tudi one čutile določen pritisk. Naše punce so odigrale sproščeno in dobro in takrat smo bili najbližji. Nesporni favorit bo Mura Nona, vendar pa je Ljubljana prav letos prikazala precejšnji napredek. Pred sezono so si igralke pod taktirko trenerke Urške Žganec zadale, da prvič premagajo Olimpijo in Muro. Polovica naloge jim je uspela na prvenstvenem derbiju, so bile boljše od Olimpije, proti Muri pa so na dveh tekmah dokazale, da ob dobrem dnevu lahko pripravijo presenečenje. Mura Nona bo lovila svoj 11. naslov pokalnih prvakinj. Lani so črno-bele prekinile serijo treh sezon brez pokala. Podobno kot v prvenstvu so tudi v pokalu najuspešnejša slovenska ekipa. Pred preimenovanjem v Muro so 9-krat proslavljale naziv najboljših z imenom Pomurje. Med leti 2012 in 2019 jim le v eni sezoni ni uspelo priti povsem do konca in če bi letošnji pokal končal v njihovih rokah, bi še sedmič v Prekmurje odnesle dvojčka, prvenstvo pokal.